Zdaj pa ima besedo dr. Daniel Grafenauer, prosim. Tako, najlepša hvala za besedo. Jaz bi se v uvodu želel zahvaliti Ivu Jevnikarju za me slišite? Ivu Jevnikarju za povabilo, da sem lahko danes v Trsto. Prav rad sem prišel, slišal sem, ko sem se vozil iz Ljubljane, kjer je Inštitut za narodnostna vprašanja, da je popoldan že v Mariboru sijalo sonce, torej vam lahko tudi sončne pozdrave iz vzhoda Slovenije prenesem. Prav veseli me, da danes govorimo o tej temi. Zakaj? Seveda, ker se bliža ena žalostna obletnica, lahko rečemo, ali pa usodna obletnica, katere Slovenci ne moremo praznovati, ampak se je lahko spominjamo tudi z nemško govorečimi, če so prireditve primerne. Letos kaže, da te prireditve, vse uradne, ki jih prireja dežela Koroška, bodo po dolgem času, sicer zadnjih nekaj let že imajo to tendenco, da bodo šle v pravo smer, da pri njih sodelujejo tudi Slovenci, koroški Slovenci, slovenska narodna skupnost, da so usmerjene predvsem v prihodnost, manj pa v preteklost, in da so usmerjene v iskanju enega dialoga, enega sožitja, kar menim, da bi moralo biti na tem območju težkega 20. stoletja, zgodovine 20. stoletja, imperativ. Torej, vsi bi si morali prizadevati za eno torej mirno sobivanje, seveda na zgodovinskih osnovah ali na zgodovinski resnici. Predno bi nas vse skupaj popeljal v to temo, mi dovolite, da preberem vam tri citate, ki ponazarjajo, za kako globoke kulture gre tukaj. Torej, za globoke kulture, za globoke teme, ki so se močno vtisnile v slovensko dušo, pravzaprav v slovensko dušo nasploh, kjerkoli. Boste jih prepoznali, jaz bom pa začel takole. Zdaj vam bom prebral nekaj vestic, ki jih je napisal dr. Franc Sušnik. On je poplebiscitni pregnanec, dolgoletni ravnatelj Ravenske gimnazije, knjižničar, literat. In jih je objavil v pravilih Kluba koroških Slovencev, torej tiste organizacije, ki je nastala leta 1928 v Ljubljani in ki je združevala te poplebiscitne pregnance iz Koroške, ki so prišli v različne kraje Slovenije, tudi v Zagreb, Beograd in še južneje. Pravi takole. Mi smo zgodovinska generacija. Odpirali smo tisočletna vrata pri Pliberku in Podrožci in so se za nami zopet zaprla. Razsejali smo se po svobodni domovini in smo kakor strahovi med živimi, kakor luči zrasle izpod June, iz Roža in Zilske doline, kakor luči za stezice, ki so včasih bile. In naše stezice kažejo skrite vasi pod Peco in Obirjem, v rožne domove ob Dravi in Zilji. Mi smo prvi in poslednji, koroških beguncev ne bo več. To je bilo leta 1928 napisano. Pesnik Oto Župančič je leta 1947, ko je bila koroška tema mirovne konference v Parizu, torej Jugoslavija je zahtevala določene slovenske etnične dele na Koroškem, torej da se združijo Slovenijo ali Jugoslavijo, v svoji pesmi takole zapisal, prebral bom samo prvo in zadnjo kitico. Kadar se v srcu spomnim korotana, odpre se mi globoka v prsih rana. Iz nje pa pesem, jok in kletev vre, up in ljubezen nikdar ni ugnana. Kdaj je res ta dolga borba bo končana? Naj se mi nikdar ne zaceli rana. Naj peče me, naj spati mi ne da, ne izpustim iz srca korotana. To je drugo. In kot zadnje bi rad prebral posvetilo, ki ga je napisal takrat že divizijski general vojske kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev leta 1927, ko je izdal svoje spomine na borbo na Koroškem, torej borbo za severne meje, in sicer spomine na drugo ofenzivo. Druga je bila zmagovita ofenziva konec maja, začetku junija, ko so slovenske sile, lahko rečemo, s srbskim poveljniškim kadrom,
prišle do Celovca, zasedle gospo Sveto, postavile to znamenito stražo pri gospe Sveti leta 1919, v začetku junija. In on je vodil, takrat še bil podpolkovnik, je vodil ta osrednji napad proti Celovcu. Vam bom prebral. Imena nisi povedal. Ljubomir Marić. To je srbski divizijski general, bil vsaj leta 1927, mislim pa, da pred drugo svetovno vojno že umre. Pravi posvetilo. Vsem, ki so se na Gosposvetskem polju v silnem in navdušenem poletu razvili svoje zmagovite zastave in ponudili bratsko roko zasužnjenim bratom, da bi jih popeljali v svetlobo svobode in enakosti, a niso bili razumljeni niti sprejeti. Vsem, ki so na Gosposvetskem polju, na ognjišču praočetov, prižgali veličasten ogenj nacionalnega ponosa, ogenj, ki se v bližnji prihodnosti vendarle moral razplamteti v strašen požar, ki ga diplomatsko pero ne bo moglo pogasiti, dokler ne bo požgal vseh ovir, razstalil okovov in dvignil sužnja v višave svobode. Vsem vojakom, Slovencem, Hrvatom in Srbom, ki so sodelovali v koroški ofenzivi, te vestice posveča pisec. S temi tremi prispevki sem vam hotel ponazoriti, o kako globokih kulturah pravzaprav govorimo, če govorimo o koroškem plebiscitu, pa o dogodkih, ki jih je pravzaprav povzročil plebiscit. Povzročil je to, da smo leta 1910 govorim samo o tistem območju, kjer je bilo glasovanje, govorili okoli 90 tisoč Slovencih, danes govorimo na tem območju absolutno manj kot 10 tisoč. Na celotnem Koroškem skupaj z Dunajem je okoli 15 tisoč tistih, ki so se na zadnjem cenzusu, na zadnjem popisu leta 2001 izrazili, torej da pripadajo torej slovenskemu krogu, je to velika razlika. Ne? Ta razlika ima en svoj vzrok in ene posledice, zakaj je tako. Svoje razmišljanje danes bi razdelil tako, nekaj bi razmišljali, nekaj podatkov bi dali o samem plebiscitu, potem pa bi prišli pravzaprav na posledice. Tukaj, kjer lahko pravzaprav vežemo tudi paralele s primorskimi begunci, ki so v velikem, dost večjem številu odšli v osrednjo Slovenijo, tudi v južnjeje, in so imeli pravzaprav podobno usodo, isto so se združevali v različne organizacije in isto torej tudi delovali. Marsikdaj so se oboji povezovali, kar bom v nadaljevanju tudi pokazal. Zdaj, konec prve svetovne vojne Slovenci doživijo torej na frontah, doživijo doma in so navdušeni nad tem, nad Wilsonom, nad ameriškim predsednikom Woodrowom Wilsonom, nad njegovimi 14 točkami, predvsem pa nad tem, ko pravijo, torej ta ameriška politika, da na propadu ali pa na pogorišču Avstro-Ogrskega imperija naj nastanejo nove narodne države, katerih meje se naj skladajo z jezikovnimi oziroma etničnimi. In to je bilo tisto, kar so slovenski politiki tudi vzeli kot tisto, k čemor morajo težiti. Zato so se Korošci tako organizirali, ustanovili narodni svet že pred propadom Avstro-Ogrske, v Ljubljani je nastala narodna vlada in narodni svet na Koroškem pozove narodno vlado v Ljubljani, da naj pošlje vojaštvo, naj zasede to območje v imenu nove južnoslovanske države, takrat še države Srbov, Hrvatov in Slovencev. Govorim o času novembra do 1. decembra, ko se združimo s kraljevino SHS. Na Koroškem so Slovenci navdušeni, v nekaterih občinah prevzamejo oblast, recimo, če grem čisto na zahodo, je to Brdo pri Šmohorju, tam preko poslanca Franca Grafenauerja, bivšega deželno-zborskega in državno-zborskega poslanca okoli Brda, kjer tistemu celo območju pravijo kar mala Jugoslavija,
ker je bilo precej narodnozavednih Slovencev tam, oni odstranijo slike cesarja, odpustijo iz službe, torej prevzamejo oblast, odpustijo iz službe vse, recimo gozdarje, učitelje in jih vzamejo nazaj, če prisežejo prisego novi oblasti. Nekateri to stojijo, ampak na začetku še ne. Zanimivo je tudi to, da na osnovi Wilsonovih načel deželna vlada na Vecelovcu, pa tudi avstrijska vlada, torej pa vlada Nemško-Avstrijske republike, kot se imenuje do Sten-Žermenske pogodbe, pričakuje, da bo Jugoslavija tista območja, kjer so naseljeni večinoma Slovenci, da jih bo zasedla. In tukaj je tisti moment, ki je velikokrat v slovenskem zgodovinskem pisu že opisan, da je ljubljanska vlada s svojim obotavljanjem v začetku novembra malce zamudila. Po mojem mnenju je tudi tako. Oni so torej imeli v obziru, da so se takrat iz front vračali različni vojaki, oni rabijo nekaj vojaštva doma, da bodo torej mir da bodo vzdrževali mir. Nekaj je bilo težav z aprovizacijo, torej z oskrbovanjem, bali so se, kaj bo, če, katera območja zauzame, kako bodo to ljudstvo prehranili. Verjeli so pa zelo naivno v Antantino načelo, da bodo meje potekale tam, kjer živijo vse Slovenci. Čeprav že od vsega začetka koroški Slovenci, pa tisti Slovenci, ki so na primer delali na Koroškem, med njimi je najbolj izpostavljen dr. Janko Brec, ki potem vodi tudi narodno vlado v Ljubljani, opozarjajo, da na Koroškem so razmere malce drugačne kot kje, mogoče na južnem Štajerskem. Zakaj? Pokojni profesor Celovške univerze, dr. Andrej Morič, je zelo pronicljivo nekje zapisal, problem Slovencev na Koroškem je bil ta, da narodovanje še ni bilo do konca izvedeno. Namreč prvi politični program Zedinjene Slovenije, ki nastane na Koroškem izpod peresa duhovnika Matija Majar Zilskega, torej obrobnega Slovenca iz Zile, ta razvoj narodovanje je zelo počasi potekalo. Na Koroškem so bili Slovenci še posebej izpostavljeni močnim nemškim nasprotovanjem po kakršnem koli organiziranju, zato, ker so smatrali predvsem Korošci, da oni, to je nemška dežela tako in tako, in da oni tukaj vzdržujejo most do Adrije, do Jadrana, in da tukaj Slovenci nimajo, torej se morajo podrediti narodu z večjo kulturo in se morajo pravzaprav v nemškem morju utopiti. Zato je ta utrakvistična šola, ki nastane po letu 1867, bila pravzaprav neke vrste ponemčevalnica. To je utrakvistična šola, pomeni, da so otroki slovenskih družin pravzaprav se prvo leto, prvi dve leti, kasneje tudi prva tri leta, privajali k nemškemu jeziku. To ni bilo vzgajanje v slovenskem duhu, kaj šele, torej tudi ne v slovenskem jeziku, in zato so bile razmere leta 1918 takšne, kot so bile. Vendar kljub temu so v nekaterih občinah na južnem Koroškem koroški Slovenci torej ustanavljali svoje narodne svete in prevzevali novo oblast. Brdo, skrajno Prišmohorjo, potem imamo v Borovljih, recimo v Borovljah imamo od Duhovnika, še to, se upravičujem, ljudje, ki so nosili narodno idejo na Koroškem, vse skozi, lahko pravzaprav rečemo, do druge svetovne vojne, šele kasneje nastane malo več laične inteligence, so duhovniki. Na Koroškem še se posebej izpostavljeni, namreč koroški duhovniki so tisti nosilci narodne ideje in Nemci jih kot take tudi priznavajo. Nemci pravijo, Slovence, vi imate samo farje in nobenega drugega. In tudi ti koroški Slovenci, med drugi tudi vikar, ki je bil v plebiscitni coni A, kljub nasprotovanju celovškega krškega škofa, pozovejo naprimer ob pri glasovanju za plebiscit, naj Slovenci glasujejo za kraljevino SKS. S tem so se izpostavili in šli nasproti torej svojemu škofu. Oni prepoznajo, da je to trenutek, ko se bodo drugače pravzaprav pod nemško govorečimi Avstrijci pravzaprav težko ohranili narodni zavest, narodni razvoj bo prekinjen, kolikor je takrat obstajal.
Res je, da so vse do leta 1914 Slovenci torej organizacijsko, strukturno kar precej razvili na Koroškem, imajo nekatere istopajoče osebnosti, ki recimo vodijo narodno delo, imajo tudi recimo ta svoj znan mandat v državnem zboru, ne, južno od Drave, imajo poslanca od leta 1907, to se pravi, vse začnejo organizirati, ampak po mojem mnenju je prva svetovna vojna prehitro prišla. Prehitro prišla, ta razvoj je prehitro odrezala in posledice so bile takšne, kot so bile. No, ti, ki so prevzemali oblast na Koroškem, na južnem Koroškem, žal niso dobili dovolj podpore, a pa so dobili premalo podpore iz takratne osrednje Slovenije. Tukaj so znane zgodbe, da je bila bojazen, kaj bo, če še recimo Celovec zavzame, ne, majster, poznate zgodbe, majster je hotel celo vladi, rekel, prosim, dajte mi samo dovoljenje, jaz bom sam izvedel mobilizacijo in zdaj je čas, da gremo hitro gor. Ne, ampak je bilo eno naivno zaupanje v Antanto, pa prepričanje, da pravzaprav ne z vojaštvom, ne z vojnimi akcijami, da bomo to z mirom dosegli. Zanimiva je tudi prva pogodba, ki se imenuje Laurič-Hilgertova pogodba. Namreč Laurič je bil en stotnik, ki je po navodilu ljubljanske narodne vlade začel zauzemati področja, torej Slovenci poseljena območja na južnem Koroškem in z nemškim in z avstrijskim, nemško-avstrijskim vojnim poveljnikom Hilgertom podpiše pogodbo 19. novembra o demarkacijski črti po reki Dravi, pač šele od ustja reke Zilice, potem po reki Zili in po reki Dravi. In to pogodbo je celo ratificiral deželni zbor v Celovcu in meja je bila takrat, pa demarkacijska črta, če hočete mir, je bil takrat določen. Vendar Slovenci seveda smo verjeli v Wilsonova načela, da meja bodo tam, dokoder živijo Slovenci. Torej, živa etnična meja je bila tista, ki je bila želja takratnih voditeljev slovenskega naroda. In to je bilo tudi tisto, kar je obljubljala mirovna konferenca, oziroma kar je Antanta obljubljala. Torej, to demarkacijsko črto v začetku decembra slovenske čete preidejo, zasedejo v Velikovec, tu na Dravskem mostišču, zasedejo v Velikovec in s tem pravzaprav dobijo Korošci razlog, da se uprejo. Oni sklenejo tajni dogovor, da se bodo nadaljnemu prodiranju Slovencev upirali, pri Bandrevcev iz Krajinske, ne. Oni pravijo, vojaki iz Krajinske so prišli, da so motli mir, ki že tisočletja vlada med Nemci in Slovenci na Koroškem. Ne. Samo oni so kalili mir, drugače sta naroda živela v miru, ne, kar seveda ni tako. V glavnem, na Koroškem, torej se prestopi ta linija, začnejo se boji za severno mejo, da skrajšam, ki trajajo tja do januarja, tam naredijo Slovenci usodno napako, pristanejo na to, da bo ameriška teritorijalna komisija podpolkovnika Shermana Milesa šla na teren in ugotovila demarkacijsko črto med zdaj že vojskojočima se stranima, med tako imenovanimi borci za severno mejo in nemškimi borci Abwehrkämpferi za nemško južno mejo. Ta ameriška teritorijalna komisija gre na teren, konec januarja, začetku februarja, bilo je izredno slabo vreme, ker bili so 9-10 dni na terenu, od tega je 5 ali 6 dni snežilo, gredo v samo večje kraje in seveda v večjih krajih naletijo ali na Nemce ali na Nemčurje, menda tudi na take, ki so rekli, škoda je stara Avstrija je bila boljša, ne? Zdaj, ta nova republika, Nemška Avstrija, nič ne velja, tudi kraljevina nič ne velja. Zato si ustvarijo vtis, da bi bilo dobro, da Amerika, ki je do takrat, ameriška delegacija, ki je do takrat zagovarjala mejno črto po reki Dravi, da začne zagovarjati ameriška komisija celoto Celovške kotline, torej naj ostane celotna Celovška kotlina pri Avstriji. Češ, Avstrija je že izgubila Južni Tirol, pa je že izgubila nemške dežele čeških sudetov.
To je zbrej tu tako, na nek način tako jim damo možnost, enim in drugim, da se pač prebivalstvo odloči ali če bolje varovati svoje gospodarske koristi, ker je Celovška kotlina enoten gospodarski prostor, ali pa bo prevladalo narodno načelo, da se bodo raje ljudje izrekli k narodnosti in bodo glasovali za kraljevino SKS. Italijani so vse skozi na strani Avstrijcev, Italijani so vse skozi na strani Avstrijcev, tudi v medplebiscitni komisiji potem pravzaprav odigrajo eno vlogo, ki v mednarodni diplomaciji danes ne bi smela biti odigrana, ampak oni jo odigrajo. Zakaj? Ker hočejo novo sosedo nastalo oslabiti, hočejo dobiti povezavo z beljaškim železniškim vozliščem, zato celo, poleg tega, da dobijo kanalsko dolino, ki je prej del Vojvodine Koroške takoj, hočejo tudi med ta blejski jeseniški trikot, da bi imeli direktne povezave z Beljakom. Tu pa rečejo Američani ne. Tu pa so Američani tisti, ki rečejo ne. In seveda Francozi, kot tisti, ki so najbolj zagovarjali jugoslovansko stališče, najprej zagovarjali popolnoma njihove, torej narodnostne meje, narodnostna meja, nekaj za plebiscit, pa moče se nadalje vrnemo. Jaz sem tukaj pripravil nekaj zemlje videl, slovensko etnično zemlje od 1867 do 1914, to je celotno, ne? Potem z različnimi mejami, kako potekajo, pa morda vam pokažem to. To je slovenska etnična meja na Koroškem zadaj. Če vidite na levem pri vas, poteka od Čmohorja, gre na Zilske Alpe, po Zilskih Alpah poteka tam južno od Beljaka, gre na obrobje Visokih Tur, zdaj pa južno od Celovca, recimo po Vrbskem jezeru, mimo Gospo Svete, na južna pobočja Svinjške planine, tukaj so južna pobočja Svinjške planine, južna pobočja Svinjške planine, pa potem recimo v eni dokaj ravni črti proti Labodo, zdaj ob danes državni meji. To je tista živa etnična meja, ki obstane vse od 15. stoletja pa vse do leta, do leta 1918. Verjetno veste, da je Urban Jarnik, en znan jezikoslovec slovenski, govoril, da se vsakih 100 let južna meja, da se vsakih 100 let etnična meja na Koroškem pomakne eno uro hoda proti jugu. To je njegova ugotovitev. Danes, seveda vam bom potem pokazal tudi, kako so bili predlogi za imenovanje, za dvojezično poimenovanje na Koroškem. Danes seveda temu ni tako. Čeprav še najdemo tudi na Brdu pri Šmohorju družine, ki govorijo slovensko. Pa najdemo tudi čisto vzhodo, a pa tudi na Djekšah, če se hočete. Pred kratkim sem bil pri duhovniku Vincencu Gotartu, ki pravi malo Slovencev, ampak koroško-slovenski duhovnik pa še je, to je Djekšo nad Velikovcem. Italijani zagovarjajo pravzaprav vse, kar želijo Avstrijci. Zanimivo je, da so Italijani celo zagovarjali, da bi bil na mariborskem delu plebiscit. To je manj poznano. Namreč mirovna konferenca in Avstrijci so želeli tam avgusta 1919, ko še ni bilo jasno, kaj bo s Prekmurjem, so želeli pravzaprav dobiti ta nemške trnjave na Štajerskem, ne, Celje, Maribor, Ptuj, ni jim šlo v račun, kako bojo to izgubili, da so to močne nemške trnjave sicer o slovenskim podeželskim živežom opredeljene, vendar vseeno, oni so imeli to željo venomer in so preko italijanske komisije nagovarjali celotno zavezniško komisijo, mirovno konferenco, da bi razpisali na Mariboru, v Mariboru in okolici plebiscit. Vendar je takrat, to pa opisuje dr. Andrej Rahten zelo lepo v svoji najnovejši knjigi, ki se ukvarja z diplomatskimi viri, kako so potem slovenski nekateri diplomati, še iz Avstro-Ogrske, zelo pametno odreagirali in so rekli, če je pa temu tako, predvsem Francozom, so rekli, veste kaj, če pa temu tako, pa rečite, da mi absolutno ostro protestiramo pri plebiscitu še na Štajerskem, če pa temu tako, pa rečite, da ne samo Maribor, najbolj potem plebiscitno ozemlje Slovenske Gorice pa vse. To se pravi, da večji del slovenskega, da bi tako bili preglasovani.
In ko so Avstrijci, celo Italijan takrat je klical predsednika Rennerja, čeprav ne bi smel, ne bi smel ga poklicati, ga je poklical in mu je Renner pove, če pa temu tako odstopamo mi od plebiscita. To je ena taka zelo zanimiva zgodba, ki bi lahko zelo spremenila stvari. No, to, dočim Francozi so izredno na jugoslovanski strani, Britanci so pa tako, ko začnejo Američani res zagovarjati celoto celoške kotline, pravijo Britanci in Francozi prav, vendar mora biti tukaj plebiscit. Torej, šele sedaj dobi možnost, pravzaprav neko realno možnost, da, da vidimo, kam bo ta Koroška, en del Koroške južne, pri, torej, prisojene. Morda, če pokažem plebiscitno ozemlje, tukaj je to z modro barvo, je plebiscitna, označena plebiscitna cona A, za rdečo barvo je pa označena plebiscitna cona B. Zdaj, Jugoslovani so zahtevali mejo do žive etnične meje, to sem vam prej pokazal, torej tudi Šmohor, če želite, gledajte, tu je Šmohor, tu je Šmohor, oni so zahtevali, pravzaprav tu je celotna Zilska dolina, celotna Zilska dolina del Roža, zahtevali so pravzaprav vse to, kar vidite. Vendar to, kar so oni zahtevali, je postalo pravzaprav potem podlaga, na katerem je bil razpisan plebiscit to ozemlje, geografsko, je potem sodilo k plebiscitnemu ozemlju z razlikami. Namreč Zilska dolina je bila takoj prisojena Avstriji, brezpogojno, Kanalska dolina Italiji, Jezersko, tukaj je črtkano označeno, gledajte, tu je Jezersko, pa Mežiška dolina, pa takoj k Jugoslaviji. Zato je po plebiscito pri Slovencih ostajal dvom te volilne geometrije, češ, če bi imeli pa še zraven, da bi odločali še Ziljani, pa če bi odločali Slovenci na Jezerskem pa v Mežiški dolini, da bi plebiscit, ki je šel, ki je bilo, veste, 59-41, torej 59% za Republiko Avstrijo, 41 za Kraljevino SKS, bi morda bil drugačen. Vendar to lahko zdaj samo ugotavljamo. Torej, plebiscitna cona A je bila tako, plebiscitna cona B. Plebiscitni coni B bi bil izveden plebiscit le, če bi v plebiscitni coni A Jugoslavijo, za Kraljevino Jugoslavijo glasovalo večino. Na tem območju plebiscitni coni A, ki ga vi vidite, je leta 1910 se izreklo, da imajo občevalni jezik, ker so spraševali po občevalnem jeziku v Avstro-Ogrski, da ima 69,5% ljudi slovenski občevalni jezik. Na osnovi teh podatkov so Slovenci predvidevali, da bo rezultat ugoden za Jugoslavijo, ampak malo. Vedeli so, da bo malo, bile so različne ocene tam od 54% pa vse do 65. Potem smo videli, torej, motli so se tudi zaradi različnih stvari, do katerih še bomo prišli. Jaz bi morda hitrej zaključil, da ne ostajamo predolgo. V glavnem, rezultat je bil takšen, kot je bil. 22 tisoč glasov za Republiko Avstrijo, 15 tisoč glasov za Kraljevino, Srbo, Hrvato in Slovencev. Vendar večina od koroških Slovencev, tisti, ki glasovali za Jugoslavijo, je bilo Slovencev. Torej, več kot pol Slovencev je glasovalo za Slovenijo. Torej, od tistih 70% jih je več kot pol glasovalo za Kraljevino SHS. Kraljevina Jugoslavija je takoj po plebiscitu želela določene spremembe. Zakaj? Ker je tukaj, gledajte, reka Drava. To je reka Drava. In južno od reke Drave je bilo 51%, če bi šteli volilne občine, prebivalstva za Jugoslavijo. Sprej, večinsko je to območje južno od Drave glasovalo za Kraljevino SHS. Jugoslavija si je po plebiscitu takoj prizadevala seveda na strašno željo Korošcev pa Slovenije. Torej tudi uradna vlada Pašič s posebnimi deputacijami, da gredo na Dunaj, da bi to popravili ta volilni rezultat oziroma državno mejo po občinah, kako so glasovale. Vendar, čeprav je v internih aktih Avstrija bila pripravljena še pred tem, če bi bil rezultat slabši od 60%,
gledati na to, da bi občine prilagajali mejo potem ob ugodnem rezultatu za njo, zelo hitro to pozabila. 18 teh občin, od katerih je večinsko glasovalo za Jugoslavijo, 11 so jih že v 20-ih oziroma začetku 30-ih let meje spreminjali, zato da Slovenci v njih niso imeli več večine. Bili so kaznovani. Zdaj pa pridemo tudi na to. Glasovanje na plebiscito. Plebiscito je bilo vsaj 6 v Evropi od takrat, od leta 19 do 22, vsaj 6 plebiscito. Od nemško-danske meje, nemško-polske, francosko-nemške, nemško-belgijske, koroškega, plebiscit v Šoprono. Različni plebisciti so bili in različno so se tudi rezultati potem upoštevali. Jugoslavija je tudi, Avstrijci so se bali, da Jugoslavija ne bo izvedla plebiscita. Čeprav je bilo pod mednarodnim emergencom, oni so se skozi bali, Jugoslavija ima zdaj svoje orožnike, gor, ker vojska se je mogla pred plebiscitom umakniti. Niso vedeli, kako bo, bali so se, da ne bo niti prišlo do plebiscita. Tudi nekatere razmišljanja so šla v tej smeri, da bi vsaj ga malo zamaknili. Kaj ti vi morate vedeti, zdaj pa pridemo do razlogov. Mi imamo demarkacijsko črto, ko smo rekli, da jo je določila ameriška komisija na predlog Avstrijcev. Torej, Avstrijci so zelo, to je stara avstro-ugarska diplomacija, izredno pametna, oni so poslali predlog ameriške komisiji naj gre na teren. Slovenci so bili malo pritisnjeni ob kot. Če bi rekli, da ne sme iti na teren, ta komisija bi izpadli, pa nimate vi argumentov in so takrat pristali. Komisija je šla na teren, ugotovila, da so večino prebivalstva za celoto celoške kotline. Slovenci, ko vidijo, kako je Slovenci pripravijo prvo ofenzivo, aprila, maja, ta ofenziva je bila poraz, celo nemški Volkswehr pravzaprav prije celo do Slovengradca, celo Štajerska je bila ogrožena in tako dalje. Takrat Slovenija pokliče takrat imenovano uradno kraljevo vojsko, ki do takrat pusti deželni vladi, da ureja te zadeve sama, kar ni bilo prav. Mi vemo, da je bila Srbija antantna država, ne, če morala bi se prej, tudi ko so potekali mejni boji, bi lahko morda kraljevina, takrat SHS je, oziroma Beograd, če tako rečem, bi že lahko upozorila Dunaj, da je to ona antantna država, da se ne tako obnašati, vendar temu ni bilo tako, pustili so Slovencem, da so delali sami in šele konec, torej v sredini maja pride oficirski kader iz Beograda in pod vodstvom oficirskega kadra, to je potrebno povedati, je ta ofenziva, ki traja manj kot 10 dni, izredno uspešna. Pridejo vojaki do Gosposvetskega polja, zauzamejo Celovec, ki ga imajo potem v oblasti vse do julija 1919. Postavi se ta znamenita straža pri vojvodskem prestolu, ki je nek simbol, tu je zibelka slovenstva, ne, tu je naš korotan, to so naši mitski simboli, vojvodski prestol, čeprav danes vemo, da ni tako, ne. Tu je cerkev Gospa Sveta kot tista, ki vse Slovence povezuje. Vendar je bilo takrat že prepozno v drugi ofenzivi. Med tem konec maja mirovna konferenca že določi, da bo tukaj potekal plebiscit. Morda ta uspešna ofenziva doprimore samo k temu, da se razdeli plebiscitno ozemlje v dve coni. In šele sedaj, ko je razdeljeno to v plebiscitno cono A, so Slovenci sami odločili v svojo sodi. Ker če bi bilo to eno ozemlje v severno celovcu, ki je bilo ponemčeno ali pa pogermanizirano že območje, torej Nemci verjetno ne bi glasovali za kraljevino SHS, torej bi Nemci glasovali v sodi tistih Slovencev. Sedaj pa, ko se razdeli na plebiscitno cono A, B, postane realna možnost. Plebiscit je potekal tako, kot je. Njegova pravna korektnost je bila ugotovljena, čeprav z nekaterimi težavami, naprimer Avstrijci so še v septembru 1920 opisali več kot 4000 ljudi v volilne imenike, torej tisti, ki so živeli tukaj pred 1.12.1912, ki so imeli tukaj stalno prebivališče in so se torej prišli samo glasovati nazaj. Živeli pa niso tu. Vendar tudi ti 4 glasovi, glede na volilne rezultate, vidimo, da bi bili premalo. Ne? Morda so nagnili tehnico na avstrijsko stran, vendar
absolutno premalo. Zdaj, zakaj so ljudje glasovali? Potrebno je vzeti, da se tukaj jugoslovanska uprava spostavi šele po leti 1919 in traja pravzaprav eno leto. Samo eno leto imamo tukaj slovensko upravo, dočim je v bivši coni, torej v coni B, pa vse posod drugod, aparat ostane star, aparat, ki že 600 let deluje tako, kot deluje, tukaj pa se nova država spostavlja, ki torej za avstrijsko propagando ima pravoslavno čaršijo v Beogradu, ki bo zdaj gospodovala Korošcem, ki so živeli skozi v mirnem duhu z Nemci, neče vratimo ni tako. Imamo vojsko, ki jo bo morali služiti, torej Einrukert bo morali za kralja Petra dve leti, Republika Nemška Avstrija tega ni imela. Republika Nemška Avstrija je bila republika, to je bila kraljevina, tam so imeli delavske pravice dosti bolje urejene, kot imajo v kraljevini SKS. Kraljevina SKS ima polno meja odprtih, ne ve se, kaj bo. In to vse je prevagalo to, da pravzaprav ni šlo za glasovanje o narodni pripadnosti, ampak je prišlo v veliki meri tudi kateremu upravnemu aparatu pripadati. Še posebej zato, ko je deželni zbor 28. septembra 1920 tik pred plebiscitom svečano obljubil vsem korošcem slovenskega jezika, bomo mi zavarovali njihov jezik, kulturo in gospodarstvo, da bodo preživeli še tiste Slovence, ki so na Krajinskem, ker se bodo zdaj utopili v Srbskem morju. To so bile vse razlogi, zakaj je bilo temu tako. Jugoslovanska propaganda je pa nagovarjala večinoma narodnostno idejo. Žalila je Nemčurje, ogromno je bilo torej, propagande, bomo Nemčurje zgrabili, jih zavezali v veliko vrečo in vrgli v Dravo, da bodo splavali. To se pravi, ne ponuditi jim neko možnost, da bodo lahko torej, sobivali, čeprav Nemci verjetno in tudi, če bi jim ponujali, bi ne bi glasovali. Vendar je bila ta propaganda pač takšna, kot je bila. Seveda ti plebiscit, torej usodno novica o izgubljenem plebiscitu, pravzaprav usodno poseže med koroške Slovence, med Slovence kot take. Kaj ti sedaj se začne ne tisto, kot je bilo na nekaterih območjih v Evropi, da so deželne oblasti ali pa državne oblasti pomirjale narod, kajti obe varianti sta bili legalni in legitimni. To je bil mednarodni plebiscit, to je ljudsko glasovanje, to je danes tako, da glasujemo na volitvah. Ne moreš biti kaznovan, da glasuješ ali tak, ali tak. Vendar Nemci z njihovo propagando, ne, njihov zelo znan propagandisti Hans Steinacher, kateremu hočejo žal nekateri še danes postavljati spomenike, pa ne samo zaradi tega. Problem je, ker je on potem v času nacionalsocializma odigral pravzaprav eno zelo negativno vlogo, sodeloval je pri izselitvi koroških Slovencev leta 42 in tako dalje. Znači, vsi ti folksverovci, z lahkoto jih potem najdemo pri nacionalsocialistih, pri nemško nacionalcih in tako dalje. Namreč Hans Steinacher je rekel, ja, leta 1920 nismo mogli klicati živela Nemčija, ker so vsi nemški nacionalci so imeli željo, da se z Nemčijo združijo Avstrija. Ne? Veste, da Avstrijci pravzaprav so eni najmlajši narod v Evropi. Ne? Njihove debate o narodnosti poteka, to je tudi še danes. Avstrijci so eni izmed najmlajših narodov v Evropi. Ne? Torej, Hans Steinacher pravi, nemško nismo mogli vzklikati, ne? Avstrijsko nismo želeli, Avstrija ni bila njihova intimna želja, da se tako izrazim, ampak zato smo pa klikali živela Koroška, Kärnten frei und ungeteilt, Koroška svobodna in nedeljiva, ne? To je geslo, ki je bilo do pred nekaj leti še živo na Koroškem. Torej, ti poplebiscitni čas pa usodno zareže, namreč vse tisti, ki so se v plebiscitnem času izpostavili, ki so se v plebiscitnem času izpostavili, jim nova oblast pravzaprav odpove gostoljubnost.
Oni so bili izdajalci dežele, njim je bil napovedan neprestan obrambni boj, če so se prištevali k narodnemu telesu Slovencev. Namreč, tisti, ki so se prištevali, tistim jim ni bilo za zaupati, oni še vedno z enim očesom gredajo na jug, še vedno se bi radi priključili. Moramo priznati resnici na ljubo, da med obema svetovnima vojnama je ta bila iredenta tako pri primorskih Slovencih kot pri koroških Slovencih v Sloveniji izredno živa. Ne? To kaže tudi med drugim tako, da so šli vena pogajanja s koroškimi oziroma nemškimi nacisti leta 33 in 34. Posebna zgodba, ravno ti koroški Slovenci, ki so prišli v osrednjo Slovenijo. Ne? Sicer iz tega ni bilo nič, ampak šli so v pogajanja zato, ker so jim nacisti ponudili, da če Jugoslavija takrat leta 33 šele, to je čist na začetku leta 33 oziroma 34, če Jugoslavija pristane na to, da se Avstrija kot soseda združi z Nemškim rajhom, so morda oni pripravljeni odstopiti plebiscitno cono A. In seveda, ko so korošci to slišali, oni to, mislim, Koroška, veste, to je njihova domovina, to je ožja domovina, to je Koroška bolj, to je nekaj nepopisnega bilo, ne? In zato so si pravzaprav na vse načine prizadevali, kako to popraviti. Tudi po drugi svetovni vojni, ne? Do leta 55, absolutno, ko je meja načeloma odprta, ne? Oni na vse pretege, torej strokovno delujejo, da bi na mirovni konferenci torej bile dosežene torej ugodni rezultati, čeprav niso bili, tudi potem pri uveljavljanju sedmega, tako imenovanega sedmega člena za avstrijske državne pogodbe, se izredno prizadevajo. No, ti koroški Slovenci se zgodi torej v poplebiscitnih mesecih, da vso jugoslovansko učiteljstvo, vsi jugoslovanski, pa slovenski orožniki, če hočete, učitelji, živinozdravniki, duhovniki, več kot vsaj 44 duhovnikov je po plebiscitu moralo oditi, ker so bili napadeni, naprimer nekateri celo obstreljeni, naprimer Jernej Limpel, ki je doma iz Blač v Zilski dolini, je bil v Kaplji ob Dravi obstreljen od nemškutarjev, povabili, torej prišli, do njega je prišla informacija, da mora iti nekam nekaj obhajati, prišel je ven in iz Grmovja so ga obstrelili in posledicami tega je kasneje čez 3 ali 4 leta tudi umrl. Teh napadov je ogromno. V tem času je ogromno. Nemško nacionalci razbijajo slovenske prireditve in seveda imigracija, predvsem ta inteligenca, se umakne južno od Karavank, celo v Zagreb in Beograd. Začnejo ustanavljati društva, nekateri že pred plebiscitom, predvsem pa po plebiscitu, ta imajo takšna imena kot Gosposvetski zvon, Klub koroških akademikov, potem Klub koroških Slovencev, ki pa se ustanovi leta 1928 v Ljubljani in ima 10 podružnic po Sloveniji, od Jesenic preko Raven, Jezerskega, Celja in Maribora. Imajo pa pododbore tudi v Zagrebu in Beogradu. Torej po celotni pravzaprav Jugoslaviji gredo ti begunci, koliko jih je. Ocenjujem, da jih je bilo med 2 in 3 tisoč proti primorskim beguncem precej manj, ki jih ocenjujemo tam od 50 do 70 tisoč, zelo različno. Vendar je problem, da je to šlo za inteligenco, torej duhovnike smo že omenili. Potem bom nekaj imen vam predstavil, morda boste nekatere spoznali. Grejo torej od svetna in laična inteligenca, tudi zakupniki, recimo posestev pri različnih grofih, delavci različnih obratov in odpovedo delovne pogodbe, cestarji, poštarji, za take, ki se je mislil, da so glasovali za takrat za kraljevino SHS, se ni dašlo dela. Ravno pred kratkim sem se ukvarjal s primerom, ko so koroškemu Slovencu, ki je bil žandar pred plebiscitom, že žandar 25 let, in je v času jugoslovanske uprave v coni A stopil v službo jugoslovanske uprave, samo po plebiscitu se omaknil zaradi ogroženosti, se omaknil v takratno Jugoslavijo, bil 5 mesecev tu in se je šele leta 21 sredi leta vrnil. Državljanstva ni dobil do leta 1955.
do leta 1955. Iz torej svoje družinske zgodovine vem, da so takrat na osnovi Schengen-Germanske mirovne pogodbe lahko se priglasili, torej katero državljanstvo bo tisti, ki so bili na mejnih področjih in si moral dobiti samo iz svojega kraja potrdilo o bivanju, potrdilo o bivanju in si dobil, recimo on je dobil potem državljanstvo kraljevine SHS. Zakaj so se umikali? Umikali so se zato, ker so na primer odpustili vse učitelje iz službe. 70 učiteljev so odpustili iz službe, eden je dobil po ne vem koliko prošnjah leta 25 nazaj delo, dva sta dobila izven južne Koroške zaposlitev, eden pa se je upravljal potem drug poklic. Živino zdravniki niso več morali računati na neko zadovoljivo klientelo, isto pravniki, isto zdravniki, uradniki smo meni, tisti, ki so bili v javnih službah, je tako bilo konec. Recimo pri grofih in tako dalje, bom potem pri nekaj imenih se ostavil. Tukaj na sliki imam ta prvi zbor koroških emigrantov v Celju leta 1928. Gledajte, to je dr. Julij Felaher, on je bil predsednik, dolgoletni predsednik kluba koroških Slovencev v Ljubljani, vse do svoje smrti leta 1969 z kratkim premorom po drugi svetovni vojni, namreč on je bil liberalc in po drugi svetovni vojni kot tak sumljiv novi oblasti, zato je bil takrat predsednik Prežihov Voranc, on je bil pa posle vodeči predsednik. Potem imamo tu Uršiča, to je Stane Uršič je bil tajnik kluba, tu je dr. Janko Arnejc, kanonik, to je gospod Ivan Hochmiller, ki je bil industrialec, bil je v Mariboru in tako še bih lahko nekaj našteval. To se pravi, ta emigracija gre, občuti izredno bolečino, ona je izgubljena, je svoja ožja domovina, odločijo se, da se bodo združili, predvsem da pomagajo sebi, pa tudi da pomagajo rojakom čez mejo. Tu so se pa zgledovali po primorskih beguncih, ki so v tem času do leta 1928 že ustavili svoje organizacije v Sloveniji in so jim bili pravzaprav za vzor, kako se organizirati, da tako potem ta prizadevanja, prošnje pri slovenskih in jugoslovanskih oblasteh za pomoč padejo na bolj plodna tla, da so bolj uradna, da recimo da zaležejo, da tako rečem. No, med 2 in 3 tisoč, zdaj, če naštejem nekaj imen, bi rekel takole, bom naštel tiste, ki so upravljene ene vidne funkcije. Tukaj so člani, recimo določen član, so bili člani Beograjskega parlamenta, to je bil deželni poslanec oziroma državni poslanec predvojni Franz Grafenauer, tu je bil Anton Brandner, Franz Schaubach, ki ga bomo kasneje videli, Franz Schaubach je bil veliki župan celo Mariborske oblasti. In zanimivo je, on je Ziljan, dr. Franz Schaubach pravnik, ko je kot župan velike Mariborske oblasti je iz določenih črnih fondov, da tako rečem, podpiral določene dejavnosti koroških Slovencev. Naprimer, požarna bramba v Rožu, nekaj mislim, da Šentjakob je bil, je pogorela ime hiša, mislim nekaj takega. Franz Schaubach je uredil, da je ena velika denarna pomoč šla na Koroško. Potem Nemci oziroma Koroški Heimatdienst, to je tista organizacija, ki je najbolj zaslužna za germanizacijo slovenskih prebivalcev oziroma koroških Slovencev. Absolutno ima vso odgovornost nosi, najbolj strupena je bila. Ona je naseljevala rajhovske Nemce na območje Južne Koroške. Tako so hoteli razbiti enotnost slovenskega naselitvenega prostora in so na kmetije, ki so prišle v težave, ki so prišle na bobek, da tako rečem, so urejevali ugodne kredite in naseljevali Nemce. Seveda to na Koroškem tudi vsem ni bilo povšeči, zato ker so bili po večini to protestanti. Na Koroškem neposredno vem, da je to moto celo koroški Heimatdienst za nekatere naseljence, da niso najbolj zaupanje vredni, ampak oni so sodelovali pri tem. Na čim drugi strani so je klub, torej kot obramba temu, uredil, da so določeni denarni zavodi v takratni Sloveniji, Jugoslaviji, tudi
nekatere kredite dajali, da bi pa Slovenci ostajali na tistem področju. To je bila na tiha vojna, tako rečem, na hladna vojna, vse skozi med obema vojnama. Če naštejem dalje, recimo ljubljanskega škofa Gregorija Rožmana. Zelo zanimivo pri škofu Rožmanu je ta, je recimo ta pripoved. Škof Rožman, nemško veleposlaništvo je leta 1938 po Anšlusu zahtevalo od beograjskih oblasti, da takratnega tužilca, dr. Julija Felaherja, ko sem vam govoril, predsednika kluba koroških Slovencev, ki je bil prepoznan kot najhujši iredentist, on na spominskih svečanostih v plebiscitu govori, da Avstrija ni izpolnila tega in tega in tega in da koroški Slovenci nimajo vseh pravic in tako dalje, to njim je to izredno oponiralo. In je, torej, so hoteli ga premestiti, republika, torej nemški rajh, Nemčija je zahtevala, da Beograd preseli Felaherja iz Ljubljane v Skopje. Tam so ponavadi šli tisti, ki so jih slovenske oblasti kaznovali ali pa so jih omikali, so jih tiste, ki niso rabili, recimo v Skopje. Vendar se je zanj zavzel Gregorij Rožman v pismo dr. Antonu Korošcu, pravi takole: nisem jokal leta 1920, ker sem slutil, kakšen bo rezultat. Vendar sem jokal, ko sem zvedal, da takšnega narodnega borca, kot je dr. Julij Felaher, na željo našega sovražnika, našega narodnega sovražnika, pohočete poslati v Skopje. In zgleda, da je Korošec to upošteval in Felaherja ni poslal v Skopje, ampak za kratek čas v Celje. Potem je pa prišel nazaj v Ljubljano, vendar zdaj ne več kot tožilec, vendar kot sodnik. Tožilci so bili tisti, ki so, imajo zaupanje države, oni v imenu države nastopajo, sodniki je že malo drugače. Ne? Torej ni bil več tožilec, bil je sodnik. Potem, če dalje naštevam, recimo to je bil recimo prošt Gregor Einspieler, ki se je moral umakniti in je ostal potem tukaj. To je bil kanonik Jan Kvarnejc, več drugih cerkvenih dostojanstvenikov. To so bili profesori, na primer, Nove ljubljanske univerze, Radoslav Košej, ga bom pokazal kasneje, ki je bil tudi rektor. To so bili dr. Fran Ehler, dr. Arbin Ogris, dr. Lambert Erlich, literarni zgodovinar Ivan Grafenauer, potem imamo Franca Mišiča, več drugih šolnikov, če jih naštevam, Janko Černut, Rudolf Galop, Rudolf Mencin, Ivan Pilgram, Ludvik Primožič, Jože Serajni, Karl Dobršek in tako dalje. Imamo botaničarko Angelo Piskernik, on je predsednik ljubljanskega kluba že veliko objavil. Potem imamo nekaj uglednih zdravnikov, Joško Erat, Josip Hebajn, Zvonko Janežič, Vinko Hudelist, Jakob Rebernik, Jože Folbank in tako dalje. Potem imamo recimo tudi pravnike oziroma študente, ki so zasedali med obima vojnama ugledna sodniška, odvetniška in druga inšpektorska mesta. Namreč, jugoslovanska uprava plebiscitni coni EA je uspela preko obeh bratov Kotnik, dr. Franca in dr. Janka Kotnika, organizirati ustanovitev gimnazije v Velikovcu in učiteljišča v Velikovcu. Zatorej za tisto leto. Tudi v Borovljah so nadaljevali poskarsko šolo, tudi za tečaji na kmetijski šoli v Goldbrunhof pri Velikovcu in tako dalje. Zdaj, potrudili so se, da je v tistem letu vse delalo. Zakaj? Ker so se bali, da Slovenci več ne bodo sprejeti na celoško humanistično gimnazijo, bali so se, da bodo Slovenci ne bodo sprejeti na celoško učiteljišče, kar se med obima vojnama pravzaprav zgodilo. Ne? Slovenci, načeloma Slovencem je zaprto celoško učiteljišče. Torej, tisti, ki vedo oni, da prihaja, recimo en izmed njih je bil brat Julija Felaherja, ker je prihaja iz narodnozavedne slovenske družine, za njega ni mesta. In še bi lahko našteval, to se pravi, jugoslovanska oblast je v enem letu, jaz pravim, proti pričakovanju, je ogromno naredila, imela je celo denar pripravljen, da bi gradili novo gimnazijo, novo učiteljišče v Velikovcu, pardon, kot središču te plebiscitne cone A. Namreč plebiscitna cona A je imela središče v Velikovcu, plebiscitna cona B pa v Celovcu. Če naštevam nekaj drugih imen, še recimo med pravniki ta, recimo
Julija Felaherja, potem imam Luko Kravino iz Kanalske doline, imam inšpektorja Zdravka Vigelija, sodnika Ožbalta Ilovnika, sodnika Gregorja Vizerja, Blaža Rajhmana, izredno zanimive spomine je izdal. Naprimer, druge pravnike, recimo drugih poklicev, dr. Robert Kramberger, Ivan Likar, Lovro Lipic, Ferdo Miller, Anton Urbanc in tako dalje. Ne? Potem imamo tudi različne nameščence in podjetnike, France Uršič, Tone Miller, Janko Mikl, Ivan Hochmiller, Oljarnar v Mariboru, naprimer. Potem imamo recimo nekaj ljudi, ki so si iz osrednje Slovenije naredili imena Koroškem, pa so morali zaposliti, naprimer Janko Bredž je omenjen, on je bil odvetnik od leta 1903 na Koroškem, on je pravzaprav voditelj koroških Slovencev in mora absolutno zapustiti, je v deželni vladi tukaj, torej tudi predsednik deželne vlade v Ljubljani in on opozarja, ne, on pravi, so, plebiscit ni dobljen, ker pozna razmere na Koroške, kakršne so bile. Potem imamo tudi recimo ti, ki so morali za krajši ali manjši čas bežati, recimo duhovnik Franc Modej, ki je vodil Narodni svet v Velikovcu. Imamo Valentina Rožiča, imamo Franca Ksaverja Meško, duhovnika, ki mora iti od Perave pri Beljaku iti v Slovenijo. In tako dalje. Ne? Bi lahko še dalje našteval. To se pravi, ti vsi odidejo v Slovenijo tukaj, delujejo za vzajemnost s svojimi brati na Koroškem. In zanimivo je, da ta kluba koroških Slovencev, od vseh klubov, sicer danes delujete še samo dva, en v Ljubljani in en v Mariboru, kjer smo zdaj že druga ali pa tretja generacija potomcev, ampak še vseeno zdržujemo predvsem ta živi stik s slovensko narodno skupnostjo na Koroške. Mi imamo recimo vsako leto številne prireditve, imenujemo jih koroške kulturne dneve, ki pa so raztegnjene čez celo leto. Mi predvsem hočemo predstaviti kulturo koroških Slovencev v mariborski in okoljski publiki, če govorim zdaj za klub koroških Slovencev Maribor, v Ljubljani je drugače. Potem imamo razne literarne večere, likovne razstave odpiramo, gremo vsako leto na ekskurzijo na Koroško, pevski zbore vabimo, recimo zdaj za 10. in 11. oktober, imamo predvideno nastop Koroškega pevskega zbora, eno literarno branje. To ni praznik, tako kot na Koroškem so do pred kratkim praznovali tako imenovani Sieg in der Deutsche Nacht, zmago v nemški noči. Moramo zdaj reči, da več temu ni tako, vsaj uradna dežela ne. Za nas je to dan spomina, ne zmagoslavja. Seveda danes pravzaprav je redentizma ni, ampak je pravzaprav zavedanje, da Slovenci tvorimo enoten slovenski kulturni prostor, da je potrebno slovensko narodno skupnost vzdrževati žive vezi, kajti te so tiste, ki so najbolj pomembne. Seveda pa po svojih močeh tudi finančno pomagamo, odpiramo različne projekte, tako eni kot drugi. Zdaj morda zaključim pa s tem, pa potem morda še dam nekaj možnosti, da imamo pogovor. Naprimer vam ob teh slajdih še povem, to je naprimer ta knjižica prvega zbora slovenskih koroških emigrantov v Celju 14. oktobra. Oni so takrat zahtevali reciprociteto napram Nemcev v Sloveniji in Korošcev na Koroškem. Ne? Zanimivo je, da so se Nemci v Sloveniji in Korošci med obema vojnama kar nekajkrat povezali, ravno z razlogom, da bi si oboje uredili pravice, predvsem Nemci so bili tudi tisti, vendar so bili koroški Nemci tako trdi, da niso šli često. Namreč 28-29-30 so bili pogovori o kulturni avtonomiji za koroške Slovence. Dolgo časa so se pogovarjali in niso pristali niso hoteli spustiti z roke otrakvističnega šolstva in so potem razdrli te pogovore, govorim o nemških Avstricih, če jih tako imenujem, seveda z razlogom, da so koroški Slovenci vse krivi, da oni pač no, ne pristanejo. In to, nekatera vprašanja so šla čelo do Društva narodov, med obema vojnama koroški Slovenci so dvakrat naslovili Društvo narodov, enkrat zaradi odprtja šol, drugič pa zaradi uradnega jezika. To je ta zgodovinska generacija, kot sem vam prej prebral že Franc Šusnik, torej te iz srca segajoče besede, ne? Čeprav koroški begunci so bili še. Ne? Zanimivo je, da po drugi svetovni vojni, ko je zopet Jugoslavija upozorili, doktor Avguštin Male me je upozoril, da ne gre za
pridružitev, ampak za združitev slovenskih etničnih delov. Torej, ko zahtevajo združitev slovenskih etničnih delov, takrat nova oblast na Koroškem preko svojih odborov pošilja kar nekaj koroških Slovencev na prevzgojo, pa vzgojo, tako rečem, vzgojo v Jugoslavijo, da bi tisti, ki pridejo v Jugoslavijo, da bi bili prav podučeni, da bi šli nazaj na Koroško in bi, ko bodo, to se pravi, ko to področje prišlo k Jugoslaviji, da bodo prevzeli oblast. Precej teh Korošcev je potem ostalo tukaj. To se pravi, hočem povedati, begunci so bili še, pa tudi 41 so bili, oziroma 39-41. Namreč, ko se začne prva vojna, leta 1939 ogromno koroških Slovencev, tako imenovani zeleni kader, pobegne v Jugoslavijo. Tukaj ravno klub koroških Slovencev priskrbi nove dokumente, jih poskrije, pošilja v Beograd, potem pridejo z novimi dokumenti nazaj in postanejo nekateri celo dolgo časa med vojno, celo tako imenovani zeleni kader. Nekaj se jih potem pridruži partizanom, nekaj pa tudi ne, nekateri se skrivajo kar precej časa. To se pravi, v teh zgodb je ogromno še. To sta zdaj dr. Julij Felaher na levi strani, na desni, za vas dolgoletni predsednik osrednjega odbora, pa Franc Uršič, on je bil dolgoletni tajnik, njegov sin je bil pred 10 leti umrl, je bil dolgoletni za izredno dejavni podpredsednik kluba koroških Slovencev v Ljubljani. To sta pa mariborska dvojica, Ivan Hochmiller v Mariboru in Anton Brandner. On je vodil med obema vojnama socialne zavode v Mariboru, bil izredno prizadevn, tudi za, on je bil tudi v deputaciji, ki je šla na Dunaj, da bi Avstrija, tiste plebiscitne občine, ki so glasovali za Jugoslavijo, da bi jih odstopila, pa ni bilo seveda nič. To je recimo poročilo osrednjega odbora kluba koroških Slovencev iz leta 1934. Zdaj, zanimivo je, da je zelo težko rekonstruirati zgodovino plebiscitnih pregnancev v klubu, kajti njihov arhiv se je med drugo vojno zgubil, skrili so ga med vojno pri eni družini v Zagrebu, to so potem ustaši odpeljali in se je za tem arhivom izgubila sled. Sam sem pa v arhivu Republike na Dunaju našel izredno natančna poročila sploh iz 30-ih let generalnega konzula Avstrije v Ljubljani, ki jih je pošiljal Bundeskanzleramtu, to se pravi uradu zveznega kanclerja na Dunaj, o njihovem delovanju, kar pomeni, to ni bilo poročilo, tako kot danes, tudi če pošiljajo diplomati, da po časopisih pregledajo, pa pošiljajo poročila. To je bilo to, in poročilo napisano na večjih straneh, kaj se je govorilo in tak dalje. Kar pomeni, da je nekdo bil tam, ki je to zelo dobro poročilo dal. Na Koroškem so me vprašali, če vem, da je to, ne vem. Ne? Ampak, hoče povedati, imeli so informacije iz prve roke. In zaradi tega sem lahko rekonstruiral njihovo delo. To je zanimivo. Hočem vam tudi recimo povedati, kdo so bili odporniki. Glejte, Karl Dobršek, šolski upravitelj, uradnica, profesor, magistratni uradnik, pa imamo strokovni učitelj, odvetnik, učiteljica, finančni kontrolor, uradnik, državne železnice, ogromno jih je bilo na železnici zaposlenih. Kajti državna vlada v Celovcu je odpustila vse železarje, za katere so mislili, da so glasovali za Jugoslavijo, tam na cesti pod Rožca, Beljak, pa mislim, da Celovec pod Rožca, tu so jih kar in ti so se prav priselili v Ljubljano in tam za fondovimi bloki, menda so govorili en čas, da je to kar koroško naselje, toliko jih je bilo, ne. Različni, tudi komornik, uradnik in tako dalje, trgovec. Recimo še, te povezave med obema vojnama so bile izredno žive, izredno čustvene, kot je bilo to tudi pri primorskih Slovencih. Ko so prihajali Korošci med obema vojnama, govorim predvsem, pa tudi kasneje, ko so prihajali na obisk v Slovenijo, to so doživeli ovacije, ne? Naj vam pokažem tu, recimo, gledajte, vlak s Korošci pride na Ljubljansko, v Mariborsko postajo, gledajte, ogromno ljudi čaka, ne? Danes tega ni več možno, ne? Z veseljem, kje ste naši izgubljeni bratje, skoraj tana prihajate in tako dalje, ne? Vi ste pod nemško peto, že niste še svobodni, tako bo zasijalo sonce svobode in v tem stilu. Ne? Potem recimo v Ljubljani isto, ne? Po zimi ogromno ljudi čaka Korošce. In kvedno, kada so prišli Korošci, so šli
na obisk Georgija Rožmana, on jih je sprejel, moji ljubi bratje, vedno v nagovoru reče, koroška pesem vas bo zadržala pri materinem jeziku, zato ne pozabite koroške pesmi, pojte jo, kjer jo lahko. Recimo ena izmed takšnih zadev. Tu je ena skupina koroških Slovencev na slavnostnih igrah v Mariboru, leva in desna sta Ziljanki, ta sredini je Rožanka, zadaj sta Pastirja iz Digulice. Potem ima, to je danes emblem kluba koroških Slovencev, mi imamo knježji kamen, šalili smo se, da ko je Hajder pred časom in ko je še metal, ta umikal ta knježji kamen levo pa desno, pa sem pa tja smo rekli, mi pa imamo ga že 60 let v naši štampilki, klubski in ljubljanski in mariborski klub. Odobritev delovanja kluba koroških Slovencev po drugi svetovni vojni, seveda, iz političnih razlogov je oblast, mislim, da je bil klub prvo društvo, ki mu je v novo oblast dala dovoljenje, da lahko deluje, seveda z namenom, da, ker se pripravlja, torej, ker bo na mirovni konferenci se odločala usoda Koroške zopet, da bi lahko kaj pomagali. In zanimivo je, da v majskih dneh leta 45 vlada v Sloveniji, v Ljubljani, pošlje koroške Slovence na Koroško, da prevzamejo v svojo, v našo, torej državno posest in upravljanje urade, zapore, vse uradne v glavnem inštitucije. Vendar, kot vemo, je morala jugoslovanska bojska maja se do 20. maja se že umakniti, zato s tem ni bilo nič. Ampak med temi, ki so šli gor, so bili ravno ti poplebiscitni pregnanci, ki so imeli odlične službe v predvojni Jugoslaviji, ne? Sodniki, inšpektori in tako dalje. Ne? Od Fela Herja pa do Kravine in ne vem, koga še vsega. Ne? Ti gredo gor, vendar se po 14. dneh že vrnejo. Slovenski poročevalec, zborovanje koroških Slovencev v Ljubljani, seveda prvo, ne? To. Potem zaradi prizadevanja po združitvi torej Koroške nastanejo različne tiskovine, to je ena izmed teh tiskovin, Narod naš dokaze hrani, imate te, kako jih ne imenujem, mitske postulate slovenske državnosti, imate od knježjega kamna gospa svete, vojvodski prestol, pa imate pa seveda celo slovenska mesta na Koroškem in tako dalje. Ne? Meja je risana zelo benevolentno v slovensko smer, v stran, seveda moramo priznati, slovenska publicistika takrat prikazuje, da je še vedno koroških Slovencev 100 tisoč, da se jih je umaknilo 15 tisoč po plebiscitu, čeprav njih bilo 15 tisoč, bilo jih je med 2 in 3 tisoč, ampak kljub temu je to udarec bil, mi po plebiscitu koroški Slovenci ostanejo, Trunk ostane, duhovnik Trunk, Valentin Podgorski je bil avstrijsko usmerjen, začneta izdajati glas pravice, Trunk gre v Ameriko, Valentin Podgorci je potem sicer pri Mohorjevi, ampak on je za avstrijsko stran. Tako, ampak za avstrijsko stran za razliko, da pravi Slovenci pa ohranimo svoj jezik. Ne? Njem je precej Avguštin Male pisal. Potem imamo pa šele počasi, prije dr. Franc Petek, Ivan Starc, Joško Tišler pred drugo svetovno vojno, ne? Cviter, dr. Vinko Cviter pride počasi, ne, pride sicer, ampak počasi, ne, spet inteligenca, tako sem vam jaz naštel, to bi bili drugače na Koroškem, ogromno, ne, in to je ta najhujši udarec. Isto se je zgodilo leta 41, ko Nemci recimo pridejo na Štajersko, jaz sem namreč iz Frama pri Mariboru, moj ded je bil ravnatelj, najprej odpeljajo duhovnika, učitelja, pa še enega narodnozavednega so odpeljali iz Frama v izgnanstvo v Srbijo. Prvo, po seznamu, ki ga je pripravil Kulturbund, so prišli v kraj, ti in ti. Kulturbund, oni so vedli, kdo so njihovi narodni sorodniki in kdo je narodno deloval prej. Hoče povedati, najprej je potrebno obglaviti inteligenco, kot je jasno. Lovro Kuhar Prežihov Voranc, med 46 in 50, on predsednik. Kako deluje klub koroških Slovencev z različnimi propagandnimi prireditvami, kulturnimi, to je Koroški večer 20. maja 1948, torej
To so pravzaprav plije, če je možno, gostujejo korošci, absolutno. Drugače so pa tematike, ki so povezane s korošci. Koroški pevci ob odkritju spomenika Josipa Jurčiča v Mariboru, te povezave so še danes žive. Akademija v proslavu 25-letnice kluba koroških slovencev. Potem imamo, to so pa zdaj pomoč, ki je šla, je ogromno šla tudi v denarju. Tamburaši iz Loč se zahvaljujejo tajniku Ljubljanskega kluba koroških slovencev, to je sino tistega, ki ste ga prej videli, Franca Uršiča, Stane Uršiču, za vso pomoč pri organiziranju seminarja na Jadranskem morju. Pol imamo Krščanska kulturna zveza, se v Celovcu se zahvaljuje klubu koroških slovencev za posredovanje pri pridobitvi kombija za lutkovno in odrsko skupino mladje in podobno. Mladi igralci na seminarju v Kopru, tukaj imamo knjige, kasete in tako dalje, ta pomoč, ki je šla torej, čez mejo, koroški pevci v Mariboru 69, poniženi in razžaljeni še leta 88. 60-letnica koroški kulturni dnevi v Mariboru, odlikovanja, seveda številni koroški slovenci, številni člani obeh klubov so dobili številna priznanja s strani krovnih, kulturnih in političnih organizacij koroških slovencev, enih in drugih. Glede, tukaj imam eno sliko Janeza Stregarja in strica, takrat še kot predsednika Mariborskega kluba dobita priznanje, torej neuglednejšo priznanje, Tišlerjevo priznanje Krščanske kulturne zveze in Narodnega sveta, torej za preteklo pomoč, ne? Za so pomoč, ki je v prejšnjih desetletjih klub namenil koroškim slovencem. Tukaj pa imamo iz leve, gledajte, dr. Janko Arnejc, kanonik, ki je vodil vedno, vsako leto so imeli te proslave tako, zgledali, da je najprej bila maša za vse, ki so padli, za vse koroške borce, ki so padli, za vse emigrante, tukaj pregunce, ki so padli, je imel Janko Arnejc ponavadi v Celju. Zakaj v Celju? Ker Celje je središče najbolj v Sloveniji. Ne, tu so rekli, se bojo združili tam, kjer je najbolj na sredi v Sloveniji. Tu sta dve soprogi, torej Ivana Felaherja, pa torej Franc Eichholzer še kot starosta slovenskih učiteljev. On je eden izmed tistih učiteljev, ki po plebiscitu dobi šele leta 25 svoje nastanitev, imenovanje za učitelja. To je zopet vezilski narodni noš Jakob Špicar, zelo znan dramatik. On je uprizoril on je večkrat upozoril Miklo Vozalo, ne? Sketovo Miklo Vozalo, je on njegova prva dramaturška obdelava je njegova. Tukaj imamo Gregorja Anšpila, ki izredno hitro umre v Svetem Juriju, v Slovenskih goricah. To je družina Franca Grafenarja, ampak to je Franc Grafenar, zgodovinar in geograf. To je Fran Schaubach, veliki župan Mariborske oblasti, ki je pravzaprav tudi žalostno zgodbo doživi in mislim, da njegov sin pade v... On je izseljen, njegov sin pa mislim, da v Kraljevo pade. Radoslav Kušej prvi, en izmed, torej rektor, mislim, da 39, 38, 40 rektor Ljubljanske univerze, to je koroški Slovenc, ne, iz blizu Priberka. Jurij Trunk, no in naj zaključim s Trunkovimi besedami. Jurij Trunk je tisti, ki izredno narodnostno deluje. On je prav na nek način naslednik Mateja Ražuna, ki ustanovi narodno šolo v Šentpetru pri Šentjakobu na Koroškem. In zanimivo je, on gre v Ameriko in v Ameriki živi in si dopisuje med drugim tudi s klubom koroških slovencev. In za prebravo mu pismo, ki ga pošle 6. aprila leta 71. Pravi, dragi koroški rojaki, v Maribor to pošilja. Hvala lepa za prijazno poročilo o izletu na Koroško, da bi le še bil živ, ne? Jaz upam na udar ob odri, da sem dobil že dosti udarcev pod nos. Razne glave smo od rok Koroška, to znači on še leta 71 pri starosti 100 let upa na udar ob odri. To veste, kaj pomeni, to se pravi, da se Slovani in Germani spopadajo in da potem bo pa za Slovence ali za koroške Slovence tudi posijalo svobodnejše sonce. Jaz bi s tem zaključil, uspel sem samo en del vam povedati, če bo kakšno vprašanje, pa nanj z veseljem odgovorim. Hvala.